poznate uno skladbo, sicer angliško, I'm so excited. Ja, predvsem sem navdušena v naši družbi, namreč Vili Poznik in gospod Vinko iz Poznik tehnologije. Lepo pozdravljeni in dobrodošli še enkrat v čas in iskreno hvaležnost. Ja, takole, gospod Poznik, mislim, da vas že težko najdemo človeka, ki vas ne pozna oziroma ne pozna vaših iznajdb. Že kar nekaj desetletij ustvarjate, ampak kako se je vse skupaj začelo? Odkot ta izumiteljska žilica? Kdaj se je to pri vas začelo pravzaprav? Tak, delamo mi že 40 let, delam na tem, ampak bom Vinko govoril, ko zna bojš govoriti, mene luči motijo, pa ne morem govoriti, vede, to je svetloba. Pa bo Vinko vse povedal tole. To bo Vinko povedal, ne. Se moram reči, da ko sem bila nazadnje pri vas, ne, in sem rekla, kako bi bila vesela, da pridete v našo družbo, ste rekli, ne, jaz bom tukaj delal, bo Vinko govoril. Tako da, evo, gospod Vinko, evo, pol pa kar. Najtežje delo meni. Tako. Ja, pravzaprav je tudi res, da človek sebe težje predstavi, kot pa, da to počnejo drugi. Res. Vili se sam ne pohvali, čeprav je veliko tega zapovedati. Če pa naredimo en oris na hitro, pa pomeni, da je pred 40 leti nekako poleg izumov na področju medicinske opreme čutil potrebo, da samo tehnološki del rešitev ni dovolj za to, da človeku pomagaš v vseh njegovih težavah, torej izboljšati počutje, tudi zdravje in tako naprej. In takrat je pač prvič poizkusil tudi z drugimi pomagali, takrat je za takratno vojno medicinsko akademijo v Beogradu razvil zelo dobro sodelovanje, tam so bili dobri resursi za proučevanje tega njegovega dela. Takrat je nastala danes že po celem svetu poznana naprava ELMAC. ELMAC je pravzaprav rezultat, ki govori o tem, da lahko zelo majhno napravo dosežeš efekte, kot si jih prej dosegal z velikimi napravami. In da lahko vplivaš, kadar pravilno moduliraš frekvence zelo dobro na težave, ki jih ima posameznik vsekakor z dobrim rezultatom. Že mnogo pred časom je doumel, da tako posplošena raba različnih aparatov, na koncu tudi mobilnih telefonov, lahko vpliva s časoma na dobro počutje in lahko tudi okvari zdravje. Takrat je nastala naprava, ki jo danes imenujemo NORAD, aktivna zaščita pred negativnimi posledicami uporabe telefonov. Kadar govorimo o njegovem delu, govorimo o tem, da vsakokrat, ko naleti človeštvo na kako težavo, se čuti poklicanega, da je treba nekaj narediti, da bi se ta težava ali problem zmanjšal in tako pride vsakokrat do novih pogledov, novih produktov. NORAD je pravzaprav bakrena ploščica, ki je narejena iz ustreznega materiala v Zlatarni Celje in potem po posebnem postopku so tej ploščici vsevane informacije, ki jih je danes že okrog 400 tisoč. Te informacije predvsem delujejo tako, da takrat, ko človek komunicira preko mobilnega telefona, zelo zmanjša tiste negativne posledice, ki se pri prenosu informacij dogajajo. Če poenostavim, takšnega ščita, ki bi nas ščitil pred tem, da komuniciramo, ni, ker potem ne bi mogli komunicirati. Torej, govorimo, da znotraj biopolja z to zaščito mi ščitimo strukture, da je tendenca negativnega vpliva čim krajša in da se takoj po končanem telefoniranju čim prej spravi vse nazaj v naravni balans. Vaša tehnologija pravzaprav temelji, se pravi, tukaj so znanja te fizikalne medicine, informacijske tehnologije, pa tudi kvantna fizika se potem tukaj zraven vse skupaj umeša. In temu rečemo na nek način zdaj v teh časih, da je to neka tehnologija tretjega tisočletja. Ampak kaj morajo ljudje tukaj razumeti oziroma dojeti, da bodo dojeli tudi to tehnologijo, ki ni ravno zelo fizična, se pravi materialna? Ljudje si rečejo, pa ne vem, bakrena ploščica ali pa en kozarc, ki ima gor neke stvari. Kako je lahko zdaj to, kar vpliva na naše življenje, da se boljš počutimo, pa smo bolj zdravi? Ja, res je, veliko strok je treba poklicati na pomoč, da se razloži fenomen, kaj pomenijo informacijske tehnologije Poznik. Mi sodelujemo z različnimi inštitucijami, tako v Sloveniji, kakor tudi po svetu. Različni strokovnjaki radi prihajajo do Vilija, ga mnogo sprašujejo, več sprašujejo kot povedo, ker tematiko resnično ne razumejo povsem.
So pa rezultati njegovih tehnologij tako ponovljivi in merljivi, da pravzaprav tudi eksaktne stroke to sprejemajo, kaj ti temelj v znanosti je, da znaš nekaj ponoviti in če znaš ponoviti, pomeni, da to nekaj šteje. Zdaj, katera področja so najpomembnejša? Pravzaprav vsa področja življenja in vse stroke. Če želimo rešiti en problem, ne moremo biti uspešni, če bomo za težave z živalmi poklicali samo veterinarje. Naprimer, ko govorimo o napravi hidronik, vitalizator vode, kadar inštaliramo vitalizator vode v hlev z kravami, ki imajo vnetje vimen mastitis, potem naenkrat nismo več dobri sogovorniki z veterinari, ker ti ne rabijo več hoditi na to kmetijo. Kajti za do 90% se zmanjša vnetje vimen, torej je mastitis odpravljen. Pa bo nekdo rekel, ja samo tako, da skozi to cevko čudežno teče voda. Ne, da je ta cevka nastala je 40 let razvoja, tako je tudi ena tehnologija hidronik je bila največkrat nagrajena, tudi v Ameriki prepoznana kot temelj ekološko zelo dobre tehnologije. Takrat potem govorimo o tem, katera izmed 400 tisoč informacij je najbolj delovala na procese, ki so spremenili tendenco vnetja. Ja, kombinacije so bolj pomembne od enega odgovora. Pomeni, gre za to, da tukaj je veliko numeričnih znakov, da je tukaj celo število kot, da je tukaj znanje iz preteklosti, ko gremo nazaj do prazapisov, celo do vedskih zapisov, in da so tudi sodobna spoznanja. In ta sodobna spoznanja predvsem omogočajo to, da lahko danes govorimo o manjši napravi, ki v sami sebini lahko združuje vse tisto, kar so prej pač nosile velike naprave. Tukaj je dnevno tako, da Vili vsak dan poskuša izmeriti vse, kar je naredil in iskati nove poti za reševanje novih težav. Če govorimo o kozarcih, kozarcev se je v Sloveniji prodalo 240 tisoč in ne poznamo odgovorov, ki bi bili to ni v redu, ni nam pripomoglo k poboljšanju počutja in vam vračamo ali pač negiramo to, kar vi napovedujete. Kozarci sami po sebi so pravzaprav nosilci informacij na način, da ko so narejeni, se v kozarce vsevajo informacije. Da so pa narejeni, pa pomeni, da so potiskane z kodami, ki so nosilci informacij, in samo steklo kot kristalin je sposobno prevzeti veliko informacij. Prej ste rekla, kako naj ljudje to razumejo. Če jaz vam rečem, danes pa dobro izgledate, se zgodi cel kup procesov, ki jih ne zna noben opisati. Če pa rečem, kakšna si pa danes, nisi za nikamor, pa spet cel kup procesov, ko jih noben ne zna opisati. Tu pozivamo znanost, pa naj odgovori, zakaj so te besede tako močno dosegle encimske procese, zakaj so spodbudile hormone, zakaj žleze ne morejo biti mirne pri takih izjavah. Pa gre samo za dve, tri besede, tu gre pa za 400 tisoč informacij. Tri informacije vam dam, pa se počutite slabo ali dobro, tu je pa 400 tisoč. Vsem logično, ko pogledamo na takšen način. No, ti kozarci so res eden izmed najbolj znamenitih vaših produktov in danes imajo naši gledalci in gledalke tudi priložnost in možnost, da si ga zagotovijo sami, če ga še nimajo. Veliko število se jih je prodalo in sicer po vsem zniženi ceni posebej za naše gledalce in gledalke, da takole širimo dobro počutje in skrb za zdravje. 25 evrov je redna cena, mi smo tako se danes dogovorili za 20 evrov, torej za 20 evrov. Sami pa si zberete potem ali modri, rdeči ali zeleni kozarec. Kašen je, kaj, ta zelena barva malo na zdravje bolj liči, ne? Verjetno, kaj, povezano tudi s kromaterapijo? Poglejte, danes nimamo te sreče, da bi vsakdo lahko pil res dobro vodo. Pojem dobra voda je zelo prepleten, zelo večdimenzionalen in predvsem lahko rečemo to, da pojem zdrava voda je eno, pojem živa voda je drugo. Zdrava voda je po kriterijih, ko statistično pogledamo, kaj vsebuje in česa ne sme vsebovati, do mej, ki so predpisane. Če pa govorimo o živi vodi, govorimo pa mnogo več. Pomeni, živa voda je tista, ki se aktivno vključuje v naše procese celovito. Pomeni, da odvaja toksine, ki so rezultat presnovkov metabolizma in da se vključuje v procese tam, kjer je voda potrebna kot topilo in pospeševalec. Če bom dal zelo skrajen primer. Po tehnologijah poznek se je testiralo tudi cement. Naprimer, cement kot dober potencial
se zmeša z neustrezno vodo. In ta neustrezna voda ne sproži dovolj kemičnih procesov, kemičnega potencijala v cementu in dobimo slab beton. In potem padajo hiše, balkoni pa rečejo, ja, nekdo je material kradel. Ne, ni res. Niso imeli te sreče, da bi vedeli, da za aktivacijo kemičnega potencijala v cementu moraš imeti ustrezno strukturirano vodo. Vodo, ki ima možnost vezav, vodo, ki nima vseh vezav zasedenih in tako naprej. In če na koncu govorimo o tem, da smo šli iz krajnosti, torej govorimo o cementu in betonu, kako šele tam, ker se srečamo s kompleksnimi življenjskimi funkcijami, voda odigrava svojo vlogo, sploh, če ima navodila. Če vam jaz določim en cilj, pa vam ne dam navodil, kako priti do tja, se je težko znašla. Če pa voda ima dobra navodila, torej jo plemenite z naborom dobrih informacij, takrat se vključuje na način, kot mi želimo in kot vemo, da je za nas dobro. Torej, modri, rdeči in zeleni. Torej, zdaj, modri je skupek vseh univerzalnih informacij, ki so za splošno dobro počutje in vključevanje v procese najboljše. Rdeča ima dodane informacije, ki vplivajo na en obseg procesov, da takrat, kadar smo v stresu, nam pomaga pri regulaciji procesov tako, da je stresni učinek manjši. Kadar govorimo o zelenem kozarcu, pomeni, da ima dodane informacije, ki pospešujejo izločanje, detoksikacijo organizma in se vključujejo procese tako, da lahko ob redni uporabi tudi govorimo o tem, da se z njegovo pomočjo da shujšati. Gospod Vili, kdaj ste pa vi ugotovili, da voda ni samo voda kot H2O, ampak da lahko nosi še marsikaj drugega sabo? To so tak dolgi procesi. Razne probe smo delali, potem smo imeli probleme v šolah, v Pomurju, ko so gnojili s tistim gnojilim, pa smo tam začeli merati, tedi se je to vse pokvarilo. Sam Vinko je tam na nekaj pozabil povedati, zakaj je rdeč kozarec dober. Tam je dober, da saj 2 dl, en glas vode pred poročilim spijete. Pred poročilim, da spijete, da se umirite organizmu. To je strašno važno. Njemu ga za hujše, ne za dobro vodo, ampak rdeč ga, da se telo malo razbremeni. Ker imate pol dosti bremenitve. Ja, ampak moram reči, da predvsej naših gledalcev, ki se pogovarjamo, sploh ne gledajo o poročilu. Ja, vem. Tis pa ne pije iz plavga glaža. Iz plavga bo potem v redu, ne? Bo. Poznik tehnologije gre za neko bolj družinsko, recimo, ne, tukaj podjetje. Zdaj, vaši člani družine govorijo, da vas zelo težko ujamejo na kakšen dopust ali pa na kakšen počitek. Pa se je dobro, mi smo bili 4-krat na dopustu. Morje si videl, ne? Ja, morje pa si videl, kak je. Enostavno škoda je cajta, no, da je počel skrečem s časa. Ne? V glavnem, dok se da, da bom delal, bom se rekel, bomo delali, pa še poskusili kaj narediti. Je. Ja, dohitevamo ga težko, ne? Zaradi tega, ker ko mi hočemo eno epizodo zaključiti, pa prav, zdaj sem pa nekaj neoga pogruntil. In potem je treba to zopet komponirati, ampak to je to. To koliko je razvoj. Koliko izdelkov imate trenutno, recimo, da jih javnost lahko vidi oziroma, da so dosegljivi gledalcem? Če gledamo kronološko, je teh izdelkov bilo par 100, če govorimo pa zdaj o preseku časa, je pa aktualnih, in tudi nekje na zalogi okrog 30 do 40 izdelkov, s tem, da govorimo pač o enih grupacijah. Eno so tisti izdelki, kjer je temelj tehnologija hidronik, torej vse povezano z vodo primarno. Potem so pa izdelki, ki so za vodo povezani sekundarno, zaradi tega, ker pri svoji uporabi vplivajo na procese, kjer je prisotna voda. To je pa pravzaprav skoraj povsod. Koliko je pa idej, recimo, za izdelke, tašnih, ki še niso zunaj, za kuk naslednjih življenj? Še jih je nekaj, pa še veliko. Upajmo, da bomo uspeli še to narediti, jer zdaj sem pa že dosti star, da bi mogel biti penzi. Vedega, mi pravimo zdaj tako, najbolj važnije za ljudje, da bi čim bolj zdrav. To se pravi, najbolj važnije artikli so ali norad, podloga za hrano, pa voda. To je zdaj najbolj važno od vsega. Ostalo, kar je, so važne stvari, imamo tudi, da se prešpara bencin, ampak to se prav, ste prehranili nekaj na denarju, nekaj na moči motorja dobili, ampak s tem niste ne zdravje si popravili. To se prav, najbolj važno, tist vam bolj praktično pokazal, podloga, kamer postavite lahko vso hrano,
ker ne moram reči, tule sem poskusil na tele jagode, pa sem povedal gospej, ni to, ko je prinesla, prvič so jagode lepe, drugič fajn dišijo, tretjič ima zelo dober okus, sem se bal, ko sem tam čakal, da bo te pojedla, saj, že vidve te prvo vse. No, sam si pa htel pokazati to, da kaj pomeni, če prinese človek iz vrta jagode, ali pa tam je nek bezek še neka zelenjava, in kaj pomeni, če vi to v trgovini kupite. Zdaj bom pa praktično pokazal, če že. Bomo to v naslednjih minutah bomo imeli vmes mečken oglasov tudi, da bomo potem imeli en tak orang kos recimo ja, vsega. Danes pa torej našim gledalcem in gledalkam po zniženi ceni, torej 5 evrov popusta, na mesto 25-20 evrov, ponujemo te informacijske oziroma informirane kozarce. Sami poveste, kakšna barva bi potem imela, ali zeleno, ali rdečo, ali pa modro. Vi pa imate v rokah že en hidronik, je tole, ne? Vezano na jagode. Ko se je hidronik, ki je namenjen rastlinam, inštaliral tam, kjer je bila tunelska pridelava jagod, je bilo 18% več jagod, plodovi so bili do 20% večji, v strukturi je bilo tako, da je bilo tudi beljakovin in ogljikovih hidratov več. Nekaj manj je bilo sladkorja. Laično rečemo, da verjetno je del energije potencijala sladkorja šel v rast. Kar je pa zelo pomembno je pa to, da so te iste jagode ohranjale svežino tudi dvakrat dlje. Če govorimo pa o tistih energijah, ki so nam blizu, torej kako je to vplivalo na organizem tistega, ki je zaužil take jagode, pa pomeni, da je rabil zaužiti manj jagod, pa je dobil več. Tisto več je pa zdaj to, mi ne pristajamo na to, da se hrana danes kategorizira po tem, koliko dek naj ima obrok pri malici, kakšen volumen naj ima določena hrana, koliko litrov najčesa spijemo. Za nas je pomembno to, koliko energije nosi tisto, kar mi vnašamo v telo. To pa se po metodah, ki jih ima danes znanost, ne da zmeriti. Mi to merimo na način, kot vam Vili lahko pokaže in zaenkrat je to tako natančno, da ne poznamo boljšega merila. Ovej, še tudi inštituti pa vsi to, ne? Sodelovali ste z različnimi inštituti, tudi bolnišnicami, kliničnimi centri, strokovnjaki iz različnih strok, tako doma kot v tujini, nekaj izdelkov ste tudi patentirali, tudi mednarodno so bili že večkrat nagrajeni. Na to vse izjemno bi lahko rekli. Ja, poglejte, nažalost je tako, da v Sloveniji je splošno mnenje, da je pri nas vse narobe in da ni nič v redu, kar ni res. Mi imamo v Sloveniji dobre prakse, imamo dobro sodelovanje razvito z določenimi inštitucijami, tudi posameznimi strokovnjaki, akademiki, lahko izpostavimo profesor dr. Bukovca, ki je izjemna oseba in ki zna najti metode, kako meriti to, kar mi počnemo, tudi na način, da zadosti tako imenovani znanstveni sferi. Ali on tist. Mnogo manj pa sprašujejo tako imenovani akademiki iz tujine, so tisti, ki jih zanima in preprosto jih zanima bolj rezultat, kot pa metode. Metod ne poznajo in so tudi korektni. Ne vrtajo, da bi izdal tisto, kar je srž vsega, ampak so zadovoljni s tem, da jim pomaga usvojiti to priložnost, da lahko z izdelki pomagajo življenju. In to je seveda tudi bistvo. Evo, čas je za mišični test, še prej pa bomo tele jagode malo pogledali, kaj ne, gospod Poznik? Ja, mačka nisem tam. Lede, tole so bile, da ne bomo delali slabo reklamo, gospej, ko ima res dobre jagode, ampak te jagode so bile iz vrta potrgane in so bile čist sveža. Zdaj, če mi gledamo to radiostezijski, pa bomo tudi poskusili kinezološki ali pa mišični test, je to jagoda desno sučna. To se pravi, če se to suče desno, se pravi, je to dobro. Zdaj vržete pa, najbolj nevaren od vsega je, vreča je taka, zato da ne delam kjerem slabo reklamo, je črta koda. Ta je hudič. Če vi v trgovini kupite, to je močnej skedar, ampak jaz vse te mečke, tudi vsem se ni zašpilat. Bom naredil takle črto kodo, ta je zdaj škanicno dala informacijo, ko si bo zavedno zapolnil. Zdaj bomo tole jagodo, ko smo jo vrgli, tale, vidite, ta je odlična. Jo vržemo tele noter, pa jo vzememo ven. Je jagoda, sicer lepa, rdeča,
še vedno enaka, samo za nič. Ne velja več. Sicer človeško telo vse porabi, ampak jagoda ni več dobra. Sicer je za jest še vedno. Mi imamo za to podstavek, jagodo lahko v trenutku popravite, na mizni podstavek, date jagodo gor, je spet odlična. Vržete v rečko. Kaj pa je največ, pri tom jaz povedal. Največ problem je to, ljudje hodijo na tržnico kupovati ekološko salato, ekološki sir, ne vem koga. Grejo pa z vrečko, ko so jo prej kupili v supermarketu, v neki trgovini, nam rekel, kjeri vse stvari, ko so skenirane, imajo slabo lastnost. Vržete salato noter, prijete domov, je isti direkt, ko če jete tam, ali pa je kupite pred Nizno, ali pa kjerkoli v trgovini, ko vam to skrije, primer, to mi jaz povedal. Tako da tole lahko mi pokažemo, pa tudi na kinezološkem testu. Isto se to dogaja z vodo, ali pa s sirom, putrom, karkoli hočete. Ampak, če vi to skenirate, to. Sicer je skener trgovinski močnejši, ampak se tudi ta vse ubije. Lejte, je vse levo sučen. Postavite gor na podstavek, date gor, je desno sučno. Zdaj to bo vsak rekel, to lahko vsak miga z roko. Bomo pokazali to mišični test, ampak mi imamo za vse te stvari, ko jih zdaj vam kažem, tudi znanstvene raziskave, alium test, kin, potem mikrobiološki test, kapljico krvi v temnem polju, potem kaj je to, GDV kamera in tako dalje. Krljano, ja. To je vse znanstveno dokazati, samo mi ne rabimo nobene znanosti. Edin, kar je problem, mi delamo tudi druge stvari. Bom sam to povedal. Neka Božja zapoved, jaz sicer cerkev ne hodim, ampak pokupaj me, boj že cerkven. Ampak je, ne kradi prav ena Božja zapoved. In nekdo, ko kopira, pa vzeme to vam, ko ste vi nekaj naredila, lahko je isto, lahko je ista oblika, lahko vse ne funkcionira. Je pa lahko čisto enak. Kako pa naj bi kot kupec, kak bi vete, čegav je, če pa vsak prav vse moje najboljše. Rus je dal narediti na kitajsko norade in potem jih je distribuiral po Rusiji. Vse je nadejo dobrega poslovnega izplena. Ko so dal na testiranje njegovo ploščico, so ugotovili, da ne funkcionira. Še boljša, še lepša je bila, no? Zdaj, če bi lahko enega močega mi od njega odprpeljali, da bom še praktično to pokažem. Bom jaz Grega ta poklicala, ko sem ga naročila, da pride danes malo prej. Grega, a prideš? Ja, seveda, evo ga. Pride Grega, pa bomo zdaj pokazali tale mišični test. Je to dost močen. Dost močen. Malo ga, ko gvihte ti boje. On je športnik, 12 športov se gre. Prid, Grega, prid. Ne rabeš zvoniti, zdaj sem te že slišal, da si tam. Grega, a da moram prideti po tebe? Ha? Aha, ja, evo, neki trenutko rabim, da zdaj pride. Na ta čas, ko ga čakamo, lahko povemo tole. Če se živilo kupi v trgovini, kjer se skenira, se zgodi to, da ob oblaku prenosa velika števila informacij pride do kaotičnega stanja v živilu. In ko mi zaužijemo takšno živilo, mora telo najprej oddati energijo, da spravi v balans tisto, kar je zaužilo. Tako se potem polno vredno lahko vključi v celovite procese presnove. Sicer ta motnja odzame energijo človeku in tako se nam danes dogaja, da od polne mize vstajamo utrujeni, marsikdo pravi, da bi še malo posedel, to pa ne gre skupaj s tem, če si dobil energijo, bi lahko šel takoj v gibanje. Zdravo. Dan. Jaz sem bolj majčkan, ko še nisem zrastal, to še nisem najdel. A boste šla zdaj v temo, boste šla? Kar tlele, pej dol. Tukaj le dole, če stopite, bodo ljudi prirazen. Tako, ja. Ja, lejdem. To je jagoda, ko je ona gospa prej prinesla, ampak je iz vrta vzeta. V glavi si zamislite, da je jagoda dobra za vas, jo primete v levo roko, desno stegnete, pest, koliko ste najbolj močni. Čeprav, da imate 14 športov, to bo te že roko držalo. Povejte, kdaj bote pripravljen? Jagoda je dobra za mene, zdaj. Kaj imate tako hiter računalnik? Ja. V redu. Evo, jaz sem težek 87 kg, da vidim, lejte, da ne petrigam, lej. Ok. Zdaj bomo dala pa jagodo, mi dva v vrečko. Vi ste pa vrečko kupili v trgovini. S črtno kodo je vrečka.
Ja, saj vsaka vrečka ima črto. No, daj, no. Ne, no, da pa naj sam ven vzeme. Tako. In jo vzamem ven. In zdaj ponovim. Ja, zdaj pa ponovite isto. Jagoda je dobra za mene. Zdaj. Ja, ko, kje je ti šport? Ja, ne vem. Drž te. Zdaj. No, pa bote probal še tole salato. Ali kaj je to neki... Bezek. Bezek, nisem prej slišal, ko sem na pol gluh. Probajte tole. Drž, Grego. Zdaj. Evo, bezek je utrgan direkt. Zdaj ga daj pa v škanice. Vrečko, no, da ne bo rekel celane, smo škanice. Se pravi, problem je v črtni kodi. Vse, kar ima črtno kodo... Problem, vse. Tudi čevli vaši, vse je problematičen. Črtna Bleka, koda je odličen logistični pripomoček. Ja, kukla se je, škatelj je bila črtna koda. Ja, to je res. Ja. Gre pa za to, da takrat, ko skeniramo, takrat se zgodi... To, kot da bi se nekdo hecel tisto, z mene. Tisto, kar nam pokvari strukturo. Ne. Zdaj? Ajde, Gregor, zdaj boš ti to povedal, kako je. Evo, vmes pa lahko povedal. Ne, ne, ne reče, še slabše, če imate pa to skeniran madrac doma. Madrac? Vete, kaj je? Jogi. Jogi, ja. Ja, ja, jogi, jogi. Hvala, Gregor. A lahko še... pravi, da ni otrok, je? Lahko probamo zdaj namagnetati jagodo in še enkrat poskusimo. Dej, boš potem to, imamo mi drugih stvari, boš med glasno. Služil si pa eno jagodo, ne? Eno jagodo si pa lahko zameš. Hvala. Se lahko prisedeš, kamer češ. Vse smo domači. Dobre, ja, evo, danes smo govorili tudi o informiranih kozarcih. Tukaj jih imamo in za naše gledalce smo se danes s Poznik tehnologijo dogovorili, da so tudi cenejše, oziroma cenejši, se pravi na mesto 25, dobre, ja. 20 evrov. Sami izbere, da bi imeli zelenega, modrega ali rdečega. Se pravi, modr je univerzalen. Rdeč je tudi malo za hujšanje, ne, pa za pomiritev. Zelen. Aha, zelen je za pa za pomiritev. Ta je pa za pomiritev. No, tako. In poveste, da bi imeli zdaj za pomiritev univerzalnega oziroma za zdravje, ne, za hujšanje. Ja? Kar zadeva kozarcev, je zanimivo to. Če nekdo pravi, človeka si nagovoril in potem ima pač občutek, živali ne moreš nagovoriti. In če vi date živali iz tega kozarca v eno posodo vodo, pa v drugo in si sama izbere, takrat vidite, da imajo tudi živali rade informirano, vitalizirano vodo. Se pravi, voda postane živa. Tako je. Testi, s katerimi se dokazuje, da tehnologije Hidronik delujejo, so bili narejeni tako v Sloveniji in tako tudi v tujini. Testi, s katerimi se potrjuje to, da ima informirana voda svoje efekte, se testirajo z alium testom ali čebulnim testom. Ta test nam pokaže to, da kadar damo mi čebulice v vodo, enako vodo, tam, kjer delujemo z informacijami, se v istem času razvije lep škoreninski sestav, tam, kjer ne delujemo z informacijami, je pač takšen, kot je. Ko pogledamo to pod mikroskopom, se vidi, da tam, kjer so delovale informacije, je do 70% manj poškodb kromosomov. S tem se pa ne moremo več igrati, to je dedna osnova. Če govorimo o zelo obremenjeni vodi, tudi tista voda, kadar delujemo z informacijami, povzroči manj poškodb kot sicer. Dark field metoda ali pregled kapljice krvi pod mikroskopom je metoda, kjer se preiskovancu vzame kapljica krvi, se pogleda in zamrzne slika in potem preiskovancu damo piti informirano vodo. Ko čez čas odzamemo kapljico krvi in pogledamo pod mikroskopom, se vidi razlika. Razlika je lahko v koagulaciji, pomeni, če je prej bila ena viskoznost, je potem druga in tudi druge pomembne spremembe se vidi. Ko govorimo o preizkusu z GDV ali izboljšano Kirlianovo kamero, takrat vidimo to, da se kadar delujemo z informacijami, biopolje ali tako imenovana aura poveča. Pomeni, je manj prestreljena, je človek manj dovzeten za negativne vplive iz okolja in tudi manj potencijala izgublja.
Kako opazimo, oziroma kaj opazimo, ko začnemo piti s temi kozarci, recimo vodo, se pravi, da telo dobi živo vodo? No, vsekakor je tako, da če nekdo spije en kozarc na dan, pa pričakuje kakšne spremembe, potem pač je bolje, da si kupi navaden kozarc. Če pa govorimo o tem, da si razvije navado rednega pitja iz teh kozarcev, potem pa tisti efekti, ki jih napovedujemo, vsekakor tudi se pokažejo in tisti, ki so bili redoljubni, se vračajo po nove kozarce, jih priporočajo drugim in tako dalje. No, izmed testiranj, ki sem jih prej omenil, tudi na celicah so se pokazale spremembe in te spremembe so takšne, da potrjujejo tiste napovedi, da takoj, ko pridemo v stik z tako modulirano živo vodo, se začnejo drugačni procesi. Ko smo eno steklenico z Angleži razvijali in jo dali tudi na trg, je v bistvu takrat tuji partner rekel, da testi iz Slovenije so sicer akceptirani, vendar bi želeli še kak test iz tujine. Takrat so v Berlinu na poznanem inštitutu naročili študijo, jo drago plačali in iz Berlina je prišel certifikat še z boljšimi rezultati, kot so bili pri nas, ker mi vedno želimo nek optimalni rezultat, oni so pač podali tudi maksimalnega. No, na tej steklenici je tudi Martin Strel dovolil napisati, da ukolikor ne bi bilo informacijskih tehnologij Poznik, on ne bi preživel v okoliščinah, ker je plaval v umazanih, zastrupljenih rekah, ker je dobil tudi hude infekte in tako naprej in mu zdravniki tam niso mogli pomagati, bil je pa deležen pomoči iz laboratorija v Celju in to tudi potrdil. Tudi tistim, ki so rekli, kako je lahko preživel vse to, je to povedal. Zanimivo. To je kar tako, za minuto molka, zamislite se ljudje. Predstavljate še, konji, tekmovalni konji, če nimajo prave uzde, pravo barvo hleva, pravega jahača ali pa pravega džokeja, ne dosežejo rezultatov. Interesantno tak. Krave, ko so dali pobarvati tako, ko smo zračunali štalo, hlev vi rečete, so izpašele tele domov, prej pa niso mogli domov spraviti. So neke stvari, ko jih mi enostavno ne razumemo. Se zdaj se tukaj le pojavlja tale ruski grabavoj, to je zdaj neka velika reklama. Ta dela isto na številkah, ampak po nekem, ne vem, se v glavi to te številke pokaže, kak ne vem. V glavnem je dobro, samo to je meditacija. Jaz pa ne morem tam na dve ure meditirati, zato da mi je eno stvar naredil. Ne? Pač ima svojo pot, ki pa, je v enem, delu, pa. V enem delu podobna. Ne? Ja, ja. No, pri teh tehnologijah moramo povedati, da kjerkoli jih apliciramo posod, se pojavljajo spremembe. Poglejte, ko govorimo o živalih, če svinje pijejo vitalizirano vodo, pojedo 20 do 25% manj hrane za večji prirastek, ker imajo boljši metabolizem. Gnojevka 70% manj smrdi, ker so procesi prej bili celoviti in se ne dogajajo šele potem v zadnji fazi. Pišanci, tam pri piščancih je bil problem zaradi tega, ker tehnologija procesa je zelo natančna in imajo planirano, koliko je pogina na začetku in koliko rabijo na koncu kapacitet. In imeli so težave zaradi tega, ker pogina skoraj ni bilo in na koncu je bilo viška piščancev. Pa pretežki so to zaradi tega, ker so v krajšem času z manj hrane dosegli večji prirastek. Organoleptično so pa bili zelo dobri, ker so na inštitutu v Celju kar naprej govorili, dajte še prineste piščance, radi jih ocenjujemo, zaradi tega, ker so bili dobri. In nam je bilo to prav. Poglejte, v Jedi, daljni Jedi je prišlo do poizkusa, da so želeli biološko zelo obremenjeno vodo čistiti na bolj naravn način, kot je to s kemikalijami. Takrat se je v Jedo poslal en večji hidronik in v Jedi so zelo natančno merili, so imeli dober monitoring in so ugotovili, da ko je voda tekla del vode skozi hidronik, se je ta voda začela čistiti. Tudi poznamo primer, ko se voda, kada gre skozi hidronik, obnaša tako, da mrtva voda postaja živa. Poglejte, ko je bil problem školjk na Bledu, takrat so nas neznanci poklicali pa so rekli,
te ostrorobne školjke so velika težava. Mi jih ne moremo s potapljači toliko pobrati, da bi jezero očistili in rešili te težave. Potapljači so prinesli k nam v laboratorij školjke, tam smo jih imeli dolgo časa, jaz ni Šmartinskega jezera dovažal vodo za to, da je školjka lahko živela. In v tem času smo poskušali najti ident, ident smo uspeli najti in potem vplivati na to, da se ne bi školjke več razmnoževale, ker mi ne delujemo v smeri, da jemljemo življenje, ampak smo preprečili. Takrat smo na Bled odnesli eno geodo na eno stran jezera in na drugo stran in izmerili, da se je informacija razširila po celem jezeru. Naše povratne informacije so, da ni zaznati širjenja teh školjk, ki so že nakazovale to, da z njimi bitke ne moreš dobiti, zaradi tega, ker so tako drobne in tako se skrijejo v spore, da jih pravzaprav pobrati ne moreš. To je ena stvar, pri kateri se tudi stroka v Sloveniji umika, nimajo dovolj pokončne drže in korajže, da bi tisti, ki so pri tem sodelovali in to videli in očitno razliko opazili, rekli, ja, to pa je nekaj, s čimer se lahko Slovenci pohvalimo in sprejemamo to kot neko doktrino slovensko. Mi smo tudi črtno kodo želeli postaviti kot slovensko doktrino. V kakšnem smislu? Ko je Vili to ugotovil, smo takrat nagovorili ministrstvo za kmetijstvo, ki ima tudi primarno skrb za to, kakšno hrano uživamo in kako skrbimo za naše državljane, pa so bili zelo vljudni, so z velikim zanimanjem sprejeli tudi informacije, testiran, tudi analiz, ki smo jih dobili, ki so bile dovolj strokovne, pa so nas lepo vljudno usmerili potem na resorno službo na gospod Čadonič, ki se nam ravno tako vljudno zahvalila, zato je nas naputila, da v evropski skupnosti pa za to skrbijo tam in tam in da naj se obrnemo na njih in nam želela vse dobro pri našem delu. Ampak to je eden izmed največjih izumov človeštva. Zagotovo je tako. Poglejte, Vili Poznik je prvi na svetu zelo eksaktno ugotovil, kako škodijo bazne postaje in telefoni, in je potem dobil mnogo nagrad v naslednjih desetletjih. Zdaj pa zopet 20 let pred drugimi ugotovil, kaj pomeni črtna koda, pa zopet vsi ne sledijo. In to je škoda za človeštvo. Ne gre za to, Vili sam pravi, vsak dan kaj pogruntam, dokler mi je še dano, ampak gre za to, da to ne pogrunta zase, to pogrunta za človeštvo in za ljudi. Torej, življenje rabi te stvari. Ne gre za komercialo. Ta kozarec je lahko vreden več ali manj, bolj pomembno je to, da nekomu da več življenja, več optimizma, mu pomaga pri procesih in spodbuja v človeku optimizem, pomaga mu lepše videti vsak dan. In če govorimo o teh proizvodih, ti proizvodi so vsi dostopni, ti proizvodi so vsi narejeni za življenje, za izboljšanje življenja, za boljše počutje. Poglejte, naša agrokultura bi lahko pravzaprav se pohvalila pred celim svetom, če bi spostavili normativ, da naj imamo boljšo vodo v vseh nasadih, kjer pridelujemo hrano. Poglejte, PEK, ki je prvi inštaliral v pekarno Hidronik, je pravzaprav ugotovil to, da ne rabi več investicijskega zdrževanja, ker se mu kamen ni nabiral, ampak to ni bilo najpomembnejše. Najpomembnejše je bilo to, da na vseh tekmovanjih je dokazljivo dobil prva mesta in zlate medalje, ker so ljudje prepoznali, da je ta kruh drugačen. Iz iste moke in iz istega kvasa, kot so to delali drugi. Ista procesna tehnologija, vendar prepoznavno drugačen. Ljudi je manj napenjalo potem, ko so ga zaužili. 3 dni, 4 dni dlje je ohranil svežino. Organoleptično je bil drugačen, ker so bili procesi bolj popolni. Tu ni nič čudežnega. Poglejte, če vi date v navaden kozarec kvas, eno žlico, in v tale kozarec kvas, eno žlico, ne rabite čudežev, samo gledate, kaj se dogaja. Dogaja se nekaj. V tem kozarcu se bo kvasnica bolj počasi dvigovala, zaradi tega, ker te informacije zavirajo razvoj virusov, bakterij, gliv. V navadnem kozarcu pa te informacije ni, in bojo te bakterije pač imele svojo potenco in bo tukaj v navadnem kozarcu ves proces šel hitro skozi, vendar ne bo popoln. Tukaj bo pa proces popoln in zato je tudi produkt bolj popoln in zato je organoleptično drugačen in drugače podpira metabolizem. Una. Še mogoče zaključna misel, vse se bomo sicer še srečevali, ne? Deveta vas je pekarna, ki je bila kupljena kot propadla pekarna, potem je podjetnik se odločil, da bo delal samo se na bioloških osnovah, inštaliral je Hidronik in sigurno danes ima edini takšno rast, kot ga drugi peki pač samo sledijo lahko. Apiterapija.
Apiterapija. Ja, tudi o tem smo že govorili, pa bomo še govorili, ampak zdaj se bomo mogli pa posloviti. Ja, ja, nažalost. Za ne par ur vam govoriti. Za ne par ur bi vam imeli, ne, materijala, dost. Evo, takole, če mogoče pozamemo izjemno vrhunsko, evo, kar se tiče kozarcev, 20 evrov torej so ti kozarci oziroma eden kozarc sami poveste potem, katero barvo bi. Tale ponudba pa velja danes cel dan in jutri cel dan, tako da veste, telefonska številka je zapisana spodaj. Iskrena hvala, najlepša hvala, da ste se oglasili. Pa se se še kaj vidimo. Ja, upam da. Ja, a ne da da. Takole, pozdravljeni, dobrodošli znova nazaj, mi smo še vedno pod vtisom. Kaj praviš? No, daj povej malo. Ja, da če bi mi to nekdo povedal, bi ne bi verjel, bi se najbrž smejil. Ja. Jaz lahko zatrdim, da sem z enako močjo pri vseh poskusih se operil in dejansko pri drugem poskusu oziroma takrat, ko je bila jagoda v vrečki oziroma potem, enostavno ni bilo moči, mislim. Nisem mogel držati roke. Ne znam razložiti bolj enostavno. Ja, pa razumeš to informacijsko tehnologijo, pa črtne kode pa to? Ne, razumem, kaj črtna koda je. Kaj? Razumem, energijsko pa ne, v bistvu. Ne? Moram pa reči, da tok delec se nisem spuščal. Mi je pa to zelo interesantno in bom res mečken več zdaj po svetu časa tudi temu. A daj ga lomit. Ja. Fajn, ne? Ne bom ga lomil. Ne boš ga lomil. Kup si fajn. Ja, evo, kozarci so še vedno tukaj, telefoni zvonijo iz vseh možnih koncev. Kaj je zdaj s temi kozarci, ne? Lej, a si pogledal to sploh? No, poglej malo. Malo poglej, ne? Se pravi, je informiran, odzadi ima tudi za slepe dejansko ja. In ima cel kup teh informacij. Danes je cena 20 evrov, torej povsem znižena, torej 20 evrov je cena, sicer je cena 25 evrov za en kozarc. Uh-huh. In to pač ima informacijo, kar pomeni, da postane voda živa, ko se not nalije. Tukaj o tem.